Dogovorili smo se kar nekaj prvih potez, da bomo čim krajšem možnem času dobili prvi električni avtobus, da bomo čim krajšem času dobili prve električne avtomobile na sharing in da bomo čim krajšem času uvedli taksi službo z električnimi avtomobili. Ravno tako pač tudi mi zainteresirani, da bomo del tega projekta v kratkem, nameravamo v kratkem podpisati pismo o nameri, za sodelovati ne samo na tem področju, ko sem zdaj omenil, ampak tudi na razvoju vseh teh tehnologij, tako na področju mobilnosti, kot pač vseh ostalih področjih, ki nas še kako zanimajo. Smo v intenzivnem prehodu v brezoglično družbo prihodnosti, katere ključni del je tudi zelena mobilnost. Edison e-Koper bosta in sta že referenčna primera zelene mobilnosti v Sloveniji, v regiji in v Evropi, tako na področju masovnega razširjanja zelene mobilnosti, na področju razvojnih rešitev znotraj Edison inovativnega centra v Kopru, ki se bo začel graditi v letu 2018. Prav tako pa na področju izobraževanja in razvoja novih kadrov, kjer bomo v Kopru zagnali nov študij zelene mobilnosti prihodnosti in Edison fondacijo. Znotraj samega razširjanja masovnega zelene mobilnosti bomo začeli najprej z javnim potniškim prometom, to je z uvajanjem prvega električnega avtobusa slovenske proizvodne. To bo dopolnil električni taksi. Zelo pomembno je zagotovo tudi primer, ki ga občina sama daje z konverzijo svojega lastnega voznega parka v zelena električna vozila. Posebna pozornost bo dana pa tudi temu first mile, last mile sistemu z uvajanjem električnih koles slovenske proizvodne rok. Razmišljamo pa skupaj tudi o pametni garaži, ki bo z svojim voznim parkom tudi podpira električno mobilnost v Kopru. Koper je pravo mesto za začetek oziroma kot pilotno zgodbo in sicer, da povezuje vse druga mesta med sabo, ker ljudje dejansko ne potrebujejo svojih vozil, ampak da potuje čim cenejše, brez dodatnih emisij, da bi onesnaževali to lepo našo obalo. Sem res vesel, da obstaja projekt Edison, da se velika podjetja načrtujejo selitev sem v Koper, predvsem svojih razvojnih oddelkov in da bi potem to, kar razvijejo, implementirali, torej uporabili najprej v našem okolju. V okviru platforme Edison v podjetju Gor kolesa, ki je lastnik blagovne znamke ROG, pripravljamo e-sharing kolesa in pa sodelujemo pri pripravi platforme za sharing ekonomijo v mestih. To, kar nas zanima, je v bistvu mestna mobilnost, se pravi city mobility, če bi stojko povemo, in pa predvsem reševanje problemov te prve in zadnje mile, first last mile mobility, tam, kjer avtomobili, avtobusi, kombi in ostalo ne more iti, kjer je bolj peš cona, tam lahko grejo tudi kolesa in ta del želimo pokriti v okviru platforme Edison. Koper je dejansko neko mesto priložnosti za razvoj vaše tehnologije? Seveda, Koper je kot eno manjših do srednje velikih mest izjemno pomembno in je lahko zelo dobra platforma za takšen model. Hkrati Koper rešuje park and ride situacijo parkirne hiše in sploh zapiranje mesta, turistično mesto je in potrebuje veliko kapacitet, se pravi tudi mobilnih za turiste, ki prihajajo sem, hkrati pa tudi za domačine. In glede na interes, ki bi izražen v Kopru, to zelo pozdravljam in mislim, da je lahko to ena zelo dobra zgodba. Edison je skupina partnerjev, ki so se združili zato, da pripeljejo tehnologije za zeleno mobilnost na trg. To je naša želja dejansko, ne samo razvoj. Seveda razvoj je pomemben in bomo delali na tem, zato imamo v partnerstvu tudi raziskovalne inštitute, fakultete. Vendar pa želimo, da ta razvoj pride v izdelke in potem izdelki na trg. Ne? In zaradi tega povezujemo partnerje na različnih projektih, ki se dejansko odražajo v rešitvah, ki bodo čez čas vidne v mestih slovenskih, v Kopru, v Ljubljani, v Celju, Mariboru, Velenju, Novi Gorici, Novo mesto pristopa tudi v partnerstvo in računamo, da bomo s tem povezali vsa slovenska mesta in zaradi tega postavili tudi Slovenijo kot referenčno državo za zeleno mobilnost na evropski zemljevid. Osnova za vzpostavitev pametnega mesta je sodelovanje obiskovalcev tega mesta ali pa prebivalcev tega mesta na način, da izmenjujejo vrednost, nekdo bo nekaj naredil, nekdo bo to vrednost uporabil, da se bodo v tem pametnem mestu srečali, da bodo to vrednost izmenjali in jo bodo čim lažje, čim hitreje uporabili. Po moje bo prihodnost pametnega mesta povezovalna, podprta bo z tehnologijo, ki pa ne bo vidna, skrita bo uporabniku. Uporabniki bodo do teh storitev dostopali preko mobilnih naprav,
in vredno se bo dogajala v fizičnem svetu. Plačevala se bo pa najbrž po uporabi, ne pa preko investicije vnaprej in skozi stroške občasne uporabe in občasnega najema.